Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli v novicah. Začenjamo z romsko problematiko. Država si namreč zakriva oči. Generalni direktor policije Jušić trdi, da je vse pod nadzorom, a tega ne verjame nihče več, sploh pa ne prebivalci jugovzhodne Slovenije. To, kar govorijo v Ljubljani, je predstava za Ljubljančane. Stanje na terenu pa je več kot resno. Zato so župani vzeli stvari v svoje roke. Danes je tako prišlo do sestanka na občini Ribnica, kjer je bilo Romom jasno povedano, kaj sledi, če ne odstranijo črnih graden in otrok ne pošljajo v šole. Občina Ribnica je ena od občin z najhujšo romsko problematiko. Kljub prošnjam občine država ni naredila ničesar, zato so na občini vzeli stvari v svoje roke. Prišlo je do sestanka s predstavniki Romov, na katerem je sodeloval tudi Svet romske skupnosti Slovenije. Da romska skupnost Slovenije se bo morala, bom rekel, samo refleksirati na tem področju, kajti zgolj to, da je samo skupnost in da so Romi iz različnih naselij prepuščeni sami sebi, ne bo šlo, kajti integracija zahteva velik napor vseh deležnikov. In tukaj pričakujem, da bo Zveza romske skupnosti Slovenije odigrala ključno vlogo. Integracija pa je ključnega pomena, saj morajo pravila veljati za vse enako. Romi so obljubili, da bodo to tudi storili. Sklep današnjega sestanka je, da do 5.9. romska skupnost Slovenije skupaj z posameznimi naselji pripravi akcijski plan za kratkoročne in pa dolgoročne ukrepe, da bo se pričela končno tudi ta integracija. Občina Ribnica sicer vodi mnogo postopkov za komunalno in zemljiško ureditev romskih naselij. V občini Ribnica so takšna naselja 3, a brez truda na strani Romov napredka ne bo. Občina ne bo priklapljala na vodovod in legalizirala črnih graden na tujih zemljiščih. Bo pa potrebno še mnogo napora, da bomo prišli do legalno urejenega naselja. Vendar s tem bo povezana tudi integracija romske skupnosti. Torej, tako kot večkrat ponavljam, upoštevanje zakonodaje, delo, obiskovanje vrtca, šole in tako naprej, kar je bil tudi danes jasen apel tako romski skupnosti kot tudi predstavnikom vseh treh naselij. Občina Ribnica je bila tudi tarča zaslužnega Marcela Štefančiča, ki spet vodi oddajo na RTV. Skupaj z varuhom človekovih pravic sta namreč dejala, kako nečloveška da je občina, ker Romom noče priklopiti vode, češ da s tem krši človekove pravice. Župan je bil jasen, varuh naj se neha sprenevedati, saj je zakon jasen, črnih graden občina ne sme komunalno urejati. In s tem gospod varuh namesto, da bi zbliževal in iskal rešitve, je pač počel to, da zadevo razdvaja in pa da v končni fazi širi tudi nestrpnost. Tako da tukaj bi pričakoval od človeka, ki je organ v naši državi, bi pričakoval, da pa vendarle ve, kaj je zakon in da je zakon tisti, ki ureja tudi to zadevo. Potrebno bo tudi striktno upoštevanje zakona pri kriminalu, nič več gledanja skozi prste. Če si želimo nekega sobivanja in tudi neke integracije in tako naprej, bo pač potrebno, bom rekel, izločiti prav to kriminal in, bom rekel, te kriminalce tudi sankcionirati. Prav drugače pa na problem gledajo Romi. Svet romske skupnosti ugotavlja, da so se sedaj z občino dogovorili. Oni bodo poslali otroke v šolo, občina pa bo uredila naselja. Zdaj fokusirali smo se predvsem na to, da je potrebno najprej nekako se zagotoviti, da bodo romski otroci šli v vrtce, v šolo. Potem tudi, da se bodo integracijski programi začeli izvajati, oziroma da bodo to ne samo izvajali, ampak tudi ocenjevali, če tako lahko rečemo, kaj se je naredilo, kaj se bo. Potem pa na drugi strani tudi to, da vsak posameznik in pa tudi
mi prisotni, ko smo danes bili, torej svet romske skupnosti, predstavniki romskih naselij in pa konec koncev tudi občina, vsak do svoje obveznosti naredi. In tu leži glavni problem. Osnovna šola je obvezna, ni stvar dogovorov. Pridobitev gradbenega dovoljenja je obvezna, ne stvar dogovora. Najhuje pa je pri kriminalu. Namesto, da bi se romska skupnost zauzela za sankcioniranje kriminalcev v lastnih vrstah in tako oprala svojo javno podobo, menijo, da bo dovolj, da se s kriminalci pogovorijo in jim malo navijajo v šesa. Niso vsi Romi kriminalci. Tukaj bo treba narediti presek in tudi Romi so se sami iz teh naselij obvezali, da se bodo v naseljih pogovarjali, da se tudi ti posamezniki, ki so storilci kaznivih dejanj, da se morajo vzeti v roke po domače rečeno in da nehajo s temi stvarmi. Ko bi jo lahko tudi ostali odnesli le s pogovorom, kaj ne. A sestanek je bil vseeno uspešen. Romi so se obvezali, da bodo otroke vpisali v šolo in uredili romska naselja, občina pa bo, če bo napredek urejen, poskrbela za komunalno in prostorsko ureditev. Razen zgradb, ki so bile postavljene na tujih zemljiščih, te bodo podrli brez izgovora. Zarečenega kruha se največ poje in ta vlada je pojedla največ zarečenega kruha. Najprej so dejali, da nikoli, ampak res nikoli ne bodo vladali z odloki. Na to so nam za sveto obljubili, da novi zakon o RTV, ki je še vedno v presoji na ustavnem sodišču, ne pomeni avtomatsko dviga RTV prispevka. Na to so dejali, da dviga RTV prispevka zagotovo ne bo. In resnica, danes je vlada določila, da z odlokom zviša RTV prispevek za 10%. Odlok bo začel veljati 1. januarja 2025. In zakaj tako na silo? Zakaj vladanje z odloki? Zato, ker zakon o RTV jasno pove, da se lahko višina RTV prispevka zvišuje samo z zakonom. Razen, če se zviša za 10% zaradi posebnih razmer, pa še to mora biti odlok sprejet do 1. septembra tekočega leta za prihodnje leto. Torej tisti, ki so nezakonito razrešili vodstvo RTV, nastavili tja svoje aktiviste, temu rekli depolitizacija in umik politike, na to pa so njihovi politični kadri finančno potopili RTV in odstopili, bi zdaj stroške najbolj brutalnega političnega posega v javni medij prevalili na stroške vseh državljanov. Da niti ne omenjamo, da so si na RTV zaslužni povišali plače, nekateri nezamenljivi pa so celo dobili nazaj svoje oddaje. Vlada se je s to odločitvijo ustrelila v koleno, saj bo s tem odtujila še tisto malo ljudi, ki jo trenutno podpirajo. Če kdaj, je čas za državljansko nepokorščino zdaj. Tudi Golob je obljubil, da brez reforme RTV dviga prispevka ne bo. Sedaj je storil točno to. Nobenih sprememb, le novo obiranje ljudi za interese peščice. Ukrajinske sile so v preteklih tednih začele svojo ofenzivo na rusko ozemlje. Sedaj se njihova vojska približuje jedrski elektrarni v Kursku. Rusi pa že svarijo, da bodo Ukrajinci skušali onesposobiti elektrarno. Seveda gre za rusko pretiravanje. Prav oni so namreč tisti, ki so pred letom dni obstreljevali ukrajinsko jedrsko elektrarno v Zaporožju. A kljub majhni nevarnosti je v Rusijo vseeno odpotoval predsednik Mednarodne agencije za atomsko energijo, ki stanje ocenjuje kot resno. Ker so v bližini jedrske elektrarne Kursk v ruskem mestu Kurčatov nedavno poročali o spopadih med ukrajinskimi in ruskimi silami, je zgradbo obiskal vodja Mednarodne agencije za jedrsko energijo Rafael Grossi. Elektrarna, ki je od ukrajinske meje oddaljena okoli 100 km, sodi med največje v državi. Ruski predsednik Vladimir Putin pa je Ukrajino nedavno obtožil, da naj bi omenjeni objekt skušala napasti. Kar zadeva delovanje jedrske elektrarne, sem videl, da elektrarna deluje v pogojih, ki so zelo blizu normalnim. Od 4 reaktorjev v elektrarni sta bila 2 starejša reaktorja ustavljena, eden je bil v nedeljo zaradi vzdrževanja odklopljen iz omrežja, eden pa še vedno deluje. Še 2 sta med tem v gradnji. Dejstvo, da elektrarna obratuje, je z vidika morebitne nesreče v njej še toliko bolj resno. Ko elektrarna obratuje, je temperatura veliko višja in če bi prišlo do udarca ali česa, kar bi elektrarno poškodovalo, bi to imelo resne posledice.
Grossi je sicer dejal, da elektrarne Kursk trenutno ne želi enačiti z elektrarno v Černobilu, kjer je leta 1986 prišlo do katastrofalne jedrske nesreče. A obenem opozarja, da gre za podobne reaktorje, ki niso opremljeni z zaščitnimi strukturami, ki so značilne za novejše nuklearne elektrarne. Zaradi omenjenega dejstva so reaktori tudi bolj ranljivi na morebitne napade. To je drugače kot na primer v Zaporožju ali drugih reaktorjih po svetu, ki imajo tipično kupolo oziroma strukturo, ki lahko prenese tudi udarec padajočega letala. Tu je zgradba povsem drugačna. Je kot stavba, ki jo vidite čez cesto, v kateri pa se nahaja vsa ta jedrski material. Vodja Mednarodne agencije za jedrsko energijo Rusijo in Ukrajino že dlje časa poziva k zadržanosti in spoštovanju pravil jedrske varnosti na konfliktnih območjih. Največ opozoril je bilo v preteklosti sicer povezanih z dogajanjem okolici ukrajinske jedrske elektrarne Zaporožje, nad katero je oblast kmalu po začetku vojne prevzela Rusija. Svetovna prestolnica Bograča Lendava je z dogodkom Bograč Fest otvorila letošnji festival Lendava, ki se je začel 23. avgusta in bo potekal vse do 7. septembra. Bograč Fest, ena največjih kulinaričnih prireditev v Sloveniji, je letos dosegla nov rekord po številu prijavljenih ekip, ki so v avgustovski vročini v kotlih pripravljali svoje jedi. Več o dogodku in festivalu Vinarium nasploh pa v prispevku Arjana Sajovica. V Lendavi se je začela festivalska sezona. Festival Vinarium je v otvoritvenem vikendu ponudil Bograč Fest, eno največjih kulinaričnih prireditev v Sloveniji. Letošnji Bograč Fest je zagotovo nekaj posebnega že zaradi tega, ker imamo spet lepo vreme, imamo spet zares lepo število tekmovalnih ekip, namreč kuha jih 95 na še več tekmovališčih, skupaj 117. In zmeraj se trudimo, da ta Bograč Fest nadgrajujemo, torej da mu dodajamo neke nove vrednosti, nove smernice. Večina ekipe v svetovno prestolnico Bograča prispelo iz različnih delov Slovenije, Madžarske in Hrvaške, prisotni pa sta bili tudi ekipi iz Srbije ter Nemčije. Zagotovo je letošnji Bograč Fest, ne bomo rekli, da spet presežek, ker to bo še motiv za prihodnje. Smo pa veseli, da se ljudje radi vračajo v Lendavo in kar nas posebej veseli je to, da si je med tekmovalnimi ekipami letos skoraj četrtina takih, ki so čisto na novo in kuhajo prvič. Ena od ekip, ki je v Lendavi kuhala letos prvič, je kulturno-športno-turistično društvo Dobrava, katere del je bila tudi državna poslanka Alenka Helbl. Mi smo se odločili, da gremo poskusiti kuhati Bograč v srčje Bograča v Lendavo, pa bo kakor bo in zato smo se kar dolgo pripravljali. Predstavljamo pa, ker je v našem okolju tudi kar dosti hmelja, tam je tudi hmeljarstvo Čas in z lastno pivnico, Time Brewery, in pa domača zelišča, ja, naši z domačega vrta, domače začimbe. Ekipa iz občine Radlje ob Dravi pa je še posebej ponosna na svojo peč. In sicer jo imenujejo centralna peč, s slajenjem, to je vse, kar vem. Deluje pa tako, da ves čas dolivamo vodo v žleb, da hladi, da se ne preveč zagori in lepo dela ogenj, temperaturo. Tako da nismo prišli zmagati, prišli smo se družiti, pogledati še ostale, preživeti lep avgustovski dan tukaj v Lendavi, zato da se predstavljamo in družimo. Spregovorili smo še z ekipo Posavski gurmani, katero sicer sestavlja prijateljska druščina iz različnih koncev Slovenije, ki je letos obiskala Bograč Fest že šestič zapored. V bistvu kolegi, ki smo se družili že od študentskih časov naprej, nekako dva kolega iz Prekmurja sta nas prepričala, da začnemo z kuhanjem Bograč, tako da predvsem druženje, zanimiv dogodek, spoznavanje novih ljudi in pa predvsem veselje do kuhne. Kaj pa je razlog, da se fantje iz leta v leto vsakič znova vrne v Lendavo? V bistvu Prekmurje, Lendava, zelo gostoljubni ljudje, gostoljubni kraji, veseli nas, da smo lahko prisotni tudi v kuhanju neke tradicionalne slovenske jedi, tako da podpiramo res to slovensko, domače zgodbe in vsako leto seveda se radi pridružimo, predvsem zaradi sodelovanja, druženja, seveda pa na koncu se pa tudi pol zelo dobro najemo dobrot slovenskih.
Z letošnjim dogodkom, kjer je bilo letos rekordno število ekip, je seveda izjemno zadovoljen tudi lokalni župan Janez Mađar, ki je skupaj s slovensko misico Lido Tomanič glasno naznanil začetek kuhanja. Sam se sicer po lastnih besedah s kuhalnico ne znajde najbolje, a kot gurman pravi, da je vsak bograč dober bograč. Vsi bodrači so odlični, dobri, nikoli nisem grajal nikogar, ker sam zato, ker ne kuham in spoštujem tistega, ki to dela in tudi kuha, celo pri taki vročini, poleg kurišča in tudi vročega bograča, je treba kar biti strpljiv in tudi imeti, bom rekel, voljo jekleno, da to spravi skup. Na koncu je nagrado za najboljši bograč prejela ekipa Terme Lendava, večer pa se je zaključil s koncertom ansambla Greh in legendarnega vokalista skupine Bijelo dugme Željka Bebeka. A kot rečeno je bil zadnji vikend šele začetek festivalnih dogodkov v Lendavi. Festival Vinarium ni samo bograč fest. Naslednji vrhunec, ki ga festival doseže tudi lendavska trgatev danes teden, torej čez en teden, ko bomo priča tradicionalni povorki in prikazu običajev, tradicij, noš in tako naprej. Naš glavni adut, po katerem festival nosi ime, to je stolp Vinarium, ki je dejansko slavi letos svojo 9. obletnico. Ta se bo slavila 7. septembra, tako da bo veliko razlogov, da bomo občutili to lepo dogajanje v Lendavi. V Lendavi bo torej še veliko priložnosti za zabavo in druženje v naslednjih 2 tednih. Zato ne zamudite priložnosti, da tudi sami izkusite opevano prekmursko gostoljubje. Golobova vlada je na začetku mandata pod taktirko Nike Kovač seveda ljudem odzela vsaj eno polno plačo na leto. Splošna olajšava naj bi se namreč po reformi Janeza Janše do leta 2025 višala na 7500 evrov, kar prinaša eno polno neto plačo, ki je ne bi bilo potrebno plačati državi v obliki davkov. A levičari so to takoj ukinili, saj ljudje ne potrebujejo več denarja, tako je govoril tudi Golob. Kaj bo ljudem več denarja, bodo le za bedarije zapravljali. No, vlada je na to 2,5 leta pripravljala svojo davčno reformo in osnutek je tu. In kaj pravijo tisti, ki denar ustvarjajo? Odziv Gospodarske zbornice Slovenije je sledeč. Davčne spremembe, ki jih predlaga vlada, so v splošnem nesistemske, ne prispevajo k stabilnosti davčnega okolja in ne odgovarjajo na glavne izzive, s katerimi se sooča gospodarstvo. Precej huda ocena, predlagana zakonodaja pa ne prinaša odgovorov na izzive, kot so visoka obdavčitev dela, premajhne investicije v raziskave in razvoj ter nekonkurenčnost pri privabljanju in zadrževanju ključnih kadrov, je prepričan glavni izvršni direktor Gospodarske zbornice Slovenije Mitja Gorenšček. In kaj nam pripravlja vlada, kaj so v 2,5 leta dognali? Kako bodo davčno politiko naredili ljudem prijazno in jih spodbudili, da plačujejo davke? Na splošno ne bodo. Samo dvignili bodo davke, to znajo. Ukinili bodo normirane samostojne podjetnike oziroma mejo prihodkov spustili tako nizko, da se nikomor ne bo več splačalo imeti SP-ja. Namesto, da bi torej razbremenili obremenitev dela in tako spodbujali delodajalce k zaposlovanju, so naredili obratno. Kaznovali so tiste, ki so si sami zagotovili delo, tako da so odprli svoja podjetja. Prav tako bo vlada povišala trošarine na sladke pijače in alkohol. Morda se vam na prvi pogled to zdi dobra ideja, a pomislite, da imamo danes v Sloveniji že tako ali tako ene najvišjih trošarin na alkohol, samo na pivo. Od vsakega kupljenega piva država pobere 40% cene. Zvišanje trošarin bi tako dodobra uničilo slovenske pivovarje, da ne omenjamo prihoda poceni pijač sumljivega izvora na tržišče, kar bi zdravstveno stanje še poslabšalo, ne pa izboljšalo. Vladajoči so katastrofa. Pravno državo so že uničili, sedaj bodo uničili še gospodarstvo. Danes in jutri bo sončno po celotni državi, le v višje ležečih predelih lahko pričakujemo kakšno ploho. Sledi vremenska napoved.
Popoldne bo sončno z nekaj spremenljive kopaste oblačnosti, na Primorskem bo pretežno jasno, v hribovitih krajih bo možna kakšna ploha lahko tudi zagrmi, burja na Primorskem bo postopno slabela. Jutri bo sončno, več jasnine bo na Primorskem, po nekaterih nižinah bo zjutraj megleno. Čez dan se bo razvijala kopasta oblačnost in v hribovitem svetu bodo nastale kratkotrajne plohe in nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 19, na Primorskem do 22, najvišje dnevne od 28 do 31, na Primorskem do 34 stopinj Celzija. V petek in soboto bo sončno in vroče. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate Novo24 TV. Glejte nas še naprej, nasvidenje.